Lepo pozdravljeni. Oddajo pričenjam za zdaj že tradicionalnim sprejemom slovenske šampionke Tine Maze v Črni. No, poleg velikega števila navijačev in oboževalcev se je sprejema udeležil tudi predsednik Republike Slovenije Borut Pahor, potem županja občine Črne Romana Lesjak, tam je bil tudi direktor Smučarske zveze Slovenije Juri Žure in predsednik Olimpijskega komiteja Slovenije Bogdan Gabrovec. Čestitke so deževale iz vseh strani, nasmejana Tina pa ni želela razkriti, ali bo nadaljevala svojo športno pot ali ne. Zato, kot pravi sama, bomo morali počakati vse tja do julija. Jaz rečem Tina, vi rečete Maze. Tina! Maze! Še enkrat Tina! Maze! Še enkrat Tina! Maze! Ok. Zdaj, jaz sem tukaj s posebnim namenom. Ker niso mogli priti vsi naši ljudje iz Slovenije, so mene pooblastili, da kot delegat v njihovem imenu Tini rečem, da vas imamo radi. Vidim, da se sprašuje županja, da se sprašuje Slovenija, da se sprašuje svet, ali bo Tina nadaljevala ali končala. Jaz pa pravim, Tina je večna! In še nekaj, vem, Masi, misliš, da je ta šopek zase, sorry, pa je za Tino. Prosim. Mislim, da se strinjamo, da je ta zgodba, ki smo jo naredili, večna. Ja, ali ne? Spoštovana, najboljša slovenska smučarka vseh časov, Tina Maze. Spoštovani Andreja Masi, ekipo Team to MS, spoštovani gospod predsednik Republike Slovenije Borut Pahor, spoštovani navijači, spoštovani občani in vsi obiskovalci. Dovolite, da vas lepo pozdravim v Črni na Koroškem, v kraju, kjer se bo po zaslugi naše šampionke zopet pisala zgodovina. Zaradi njenih uspehov smo imeli v Črni na Koroškem že številne sprejeme. Vsak posebej je bil na svoj način edinstven. Vsakega posebej smo se neizmerno veselili. Kljub vsemu pa se zdi, da nam današnji pomeni največ. Morda tudi zaradi tega, ker smo nekako v negotovosti in se globoko v sebi bojimo, da je to naše zadnje srečanje ob takšnem dogodku z našo Tino, ki jo po izjemnem svetovnem prvenstvu in vrhunskimi uvrstitvami v svetovnem pokalu znova in z veseljem ter velikim ponosom pozdravljamo v tako velikem številu. Dobitnica tolični trofej in kolajn si takšen obisk seveda nedvomno zasluži. Alpsko smučanje in šport nasploh sta sestavljena iz mnogih dejavnikov, ki vplivajo na končni rezultat. Ta lahko kljub trdemu delu in treningu ostane pod pričakovanji vseh konkurenca za najboljša mesta neizprostna. Uspehi nikoli ne pridejo sami od sebe. Tina in člani njene ekipe so v letošnjem letu znova dokazali, da imajo znanje in poznajo pot, kako postati najboljši na svetu. Takšni uspehi, kot jih na vseh velikih tekmovanjih in v posameznih panogah in sezonah dosega Mazejeva, ločujejo sicer brez dvoma odlične športnike oziroma smučarje od tistih, ki so sposobni biti prvi na svetu. Kdo je to? Tina! To je rezervirano zgolj za eno smučarko in to mesto je po našem mnenju nedvomno trdno v rokah Tine Maze, ki je navdih mnogih izmed nas, saj dokazuje, da je klena volja in trdo delo ključ do uspeha. Poleg rezultatov to dokazuje tudi vziv navijačev po Sloveniji in Črni na Koroškem, kjer smo vse skozi verjeli v Tinine sposobnosti in nestrpno čakali na nove kolajne, o katerih smo govorili vsak dan in o katerih se bo govorilo še neskončno vrsto let v prihodnosti. Na trenutke smo sicer na valu euforije želeli, da dosežeš vse, kar se doseči da, kar pa nam Tina, prosim, ne zameri. Saj to po drugi strani kaže na naše brezpogojno zaupanje v tvoje smučanje in neustavljivo herojsko željo po dosegu najvišje stopničke na vsakem tekmovanju. Spoštovani, želim si,
da bi na današnji prireditvi preživeli prijeten in nepozaben večer veselja in zadovoljstva, ki se ga boste skupaj z našo šampionko spominjali zavedno. Tina, tebi pa še enkrat najlepša hvala, da si nam spet omogočila, da se združimo v tako velikem številu in nazdravimo tvojim dosežkom. In še nekaj čisto za konec. Tina, vsi ugibamo, ali je pretekla sezona tvoja zadnja in marsikdo trdi, da se mora športnik posloviti kot šampion in da je zdaj ravno pravi čas za konec svojega smučanja. Morda res, ampak malo za šalo, veliko bolj pa za res. Naj dvigne roko tisti, ki si upa reči, da ne boš v naslednji sezoni znova dosegala vrhunskih rezultatov. Verjamemo in vemo, da si še vedno sposobna biti najboljša na svetu. Kakorkoli, v takem primeru se boš odločila prav. Hvala tebi, tvoji ekipi in vsem, ki ste danes prišli v Črno na Koroškem. Imejte se lepo! To timsko delo. In bi se rad tudi zahvalil v imenu vseh na smučarski zvezi tudi za vse, ki so te spremljali. In res, to, kar smo spremljali, verjetno je bilo pravljica in jaz upam, da so nadaljevali tako po drugačni obliki, ampak... Pravljica, pravljični pravljice se nikoli ne končajo, ne? Oto to. Tega, ja, ostanejo. In boste lahko pripovedovali. Sliko prej se mora nehat, zdaj jaz ne velala tragičnega konca. Ne bo vesel. V to verjamemo. Če to je že, ne vemo še eno. Smo pa večkrat prebrali, da si želiš poletje, pa da tam gledaš v gradu, pa kako kajtajo, pa take stvari. Pa da ne bo samo gledala. Evo, tukaj je tečaj kajtanja. Kdo pa je inštruktor? Inštruktori so pa iz zveze Jernej Demšar, A reprezentanca Border, drugače pa tudi kajterski inštruktor, tako in te čakajo. Pa ti znaš tudi baje. Tudi menda je. To se hočem naučiti, to je res. Tako da, en aplavz za Tina zdaj na kajteri v Rio. Hvala, Juri, hvala. Kaj ne rečem? Ko to, da sem vsebno najbolj vesel, da je Tina iz naših krajev, da je Krošica in da je sinonim vsega tistega, kar Koroška je, to je velika delnost in pa seveda pripadnost Sloveniji kot svoji državi. Pa še nekaj je Tina, je dokaz, da lahko Slovenci uspemo na vseh področjih in upam, da smo se od nje in njene ekipe naučili to, da lahko premoremo tudi napor, da združeni premagamo krizo, v kateri smo. Pa da bo, tako kot pravi, danes veselo, jaz lahko rečem samo to, da si v imenu Olimpijska komiteja, oziroma tako bom rekel, Tina si lahko zaželi danes, kar si želi za svojo prihodnost. In v okviru Olimpijska komiteja bomo naredili vse, da bo ta njena želja, ali bo to v tekovanjem, kaj, da smučam do 90-ga leta, to tudi? Ne, ne, to ne. V trenerskem ali funkcionalskem delu njena želja uresničena. In tudi lokacijo, kam bo šla na dopust, lahko izbere na Slovenska olimpijska komiteja. Še enkrat, vse čestitke in še enkrat poklon Tini kot najboljši športnici vseh časov. Ne samo smučarki, ampak najboljši športniki, športnici in športniki vseh časov. Hvala lepa, Tina. Torej, oddajo smo pričeli športno in tako ne tudi ostane. V svoji družbi pozdravljam gosta, ki se je z rekreativnim športom ukvarjal celotno svoje življenje, za kar je prejel tudi Železni Karjevo nagrado, seveda najprej iskrene čestitke. Ja, hvala lepa. Mislim, da moram le malo popraviti, kajti pred 50 leti sem začel se tudi tekmovanje, z pravo tekmovanje bi lahko rekel, ne samo za rekreacijo, kajti v letih 65-66 sem bil član slovenske in jugoslovanske reprezentance v tekih na smučeh, tako da rekreativno dejavnost je ratala še
le potem, po 70 letih, ko sem se potem pač odločil, da ne bom več aktivno tekmoval. Torej, kakšna je bila vsa ta vaša pot? Nekaj smo zdaj že slišali, torej, kako bi opisali vsa ta svoja leta? Ja, seveda, v teh 50 letih je kar veliko kaj zapovedati. Tako kot sem rekel, sem bil aktiven na smučeh, sem tekel. Vsekakor pa moram povedati, da sem prečel z atletiko, ker sem se to dolgo let ukvarjal. In seveda, na koncu sem le ugotovil, da je tista ta prava panoga oziroma šport, kateri mi je pisan na kožo, tek na smučeh, katero sem seveda goju še do danes, še danes stopim na smuči vsako zimo, tečem na naši progi proti Mislinji in seveda na kopah, kjer je še vedno snežna odeja takšna, da nam dovoljuje tudi spomladanske teke. In seveda pot, kako bi lahko rekel, veliko, veliko je bilo tega. In seveda, potem, ko sem pa prišel na rekreativno dejavnost, seveda sem pa veliko, veliko časa zadnjih, rečemo 40 let, posvetil čisto prostovoljnemu delu v športu in delu za mladimi. Kaj konkretno vam je recimo najljubše pri teku na smučeh? Ja, pri teku na smučeh je seveda kot en velik ljubitelj narave, je, kaj ti tečem za svojo dušo in seveda med potjo imam čas, ne tekmujem, ampak imam čas uživati v naravi in seveda predvsem pa dihati čisto zrak. Moram reči, da mi je to ostalo še od taborništva, kaj ti kot zelo mlad fant sem stopil v taborniško organizacijo in seveda potem tudi nadaljeval kot predsednik taborniške zveze v Slovenijem gradcu in seveda še danes sem z srcem in dušo v naravi, sem za govornik narave in seveda zato tudi podpiram vse mlade, ki se še danes ukvarjajo s taborništvom in s podobnimi dejavnostmi, ki skrbijo za našo naravo, za katero pa tako veste, kako gledajo eni, ne tako kot mi, da bi ostala čista in lepa. Slovenci smo nasplošno športni narod. Kako bi opisali korosce? Ja, Milan Kamnik pravi, korosci smo vedno za mušter bili. Sveda, trmaste in s tem tudi pride vztrajnost, kar je pokazala naša Tina, tako da bi rekel, pripisujem veliko, veliko volje do dela in seveda ne vržemo kar tako puška koruzo in seveda, ko se nekaj lotimo, seveda tudi dokončamo. Jaz upam, kar sem tudi na podelitvi povedal, da bomo čez kakšno leto, glede na to, kako se razvija naš šport v mestni občini Slovenjgradec in kakšne imamo tudi infrastrukturo, da bomo čez kakšno leto imeli tudi kakšnega olimpionika. To je moja želja, ampak vedno bolj upam, da ga bomo imeli. Kako pa se dejansko razvija šport oziroma športna panoga na splošno, če se torej pri mestni občini Slovenjgradec? Ja, vsekakor mestna občina veliko zadnje čase polaga na tudi na šport. Glejte, zadnje leta, lahko rečem, sem bil tudi sam aktiven kot predsednik športne zveze, sem delal en mandat in vem, da smo v tem času in tudi sedaj se to delo nadaljuje, da se le namenjajo določena sredstva, da vlagamo v infrastrukturo, da smo po vseh vaških skupnostih, četrtnih skupnostih, le pričeli graditi igrišča za vadbo, da imamo tu le športne objekte, katerim nudi vsem občanom možnost rekreativne dejavnosti. Vsekakor je pa velika, seveda moja želja, da naših malih nadobudnežev ne bilo treba voziti, poučevati plavanja velenje in naravne, da bi prišlo v Slovenijem gradcu tudi do letnega bazena, seveda v nadaljevanju pa tudi zimskega bazena. Ampak pri tem bazenu, vse kolikor sem sama gotovila, dostikrat sem recimo za to mnenje in idejo ne nazadnje poprašala pravzaprav tudi različne občinarje, nekako ni najbolj posluha. Ja, ne vem, zakaj, ampak lejte, kdaj je po 30. letu, mislim, je bil zgrajen bazen v Slovenijem gradcu zelo obiskan in še sedaj poglejte, da le hodijo ljudje na bazen in seveda radi plavamo. In rekel bi, da ne vem, zakaj ne, ali smo, ne vem, tako, en tak odnos do tega plavanja, ne vem,
Jaz upam, da če bi to zgradili, bi seveda te naše otroke iz vrtcev že začeli voziti na bazene in potem osnovno šole in srednje šole in seveda potem bi pa videli, da je potreba in bi sigurno bil tudi odnos do plavanja, do izgradnje bazena, tudi v mestni občini malo drugačen. Ne vas nekaj vprašam, to sem dosti krat sama razmišljala, kot veste, sem mama, svoje otroke peljem oziroma šola jih pelje pravzaprav v Velenje na kopališče, ko imajo različne torej plavalne aktivnosti. Zakaj se jih ne pelje na Ravne? Malo lokal patriotizma pa je vendarle zdravega. Ja, se popolnoma strinjam z vami. Moram povedati, da sem kot predsednik športne zveze na to vprašanje reagiral takoj, ko so me to starši tudi vprašali. Vendar odgovor je bil potem z strokovne javnosti pač takšno, da je za par stopinj toplejša voda v Velenju in da zato se vozi otroci Velenja. In jaz ne vem, morda pa bi le bilo se dalo dogovoriti tudi v Ravnah, jaz vem, da se da temperatura regulirati in seveda bi tudi oni šli na roko in bi lahko takrat tisto vodo spustili na določeno temperaturo in bi potem tudi lahko mi naše otroke vozili v Ravne. Seveda je bliže in ni izgovor temperatura, tako da bi se dalo. Sem pa zato absolutno, če bi lahko o tem odločil, bi rekel, ja, gremo v Ravne kopace. Glede na to, da ste prijeli to pomembno nagrado za življenjsko delo, brško ne pomeni, da boste zdaj pa samo še na kavču ležali in televizijo gledali. Ne, osebno tudi za sebe skrbim, da le rad stopim na našo obnovljeno atletsko stezo, pretečem kakšen krog, potem po zimi, kot sem rekel, na smoči. Vsekakor pa rečem takole, da včasih, ko je nekdo dobil takšno priznanje, smo se zahvalili. A ne, da smo s tem pač dobili nagrado in da je to spodbuda, da bomo še bolj delali. Jaz bi takole rekel, sigurno, da sem zelo vesel za to nagrado in seveda se še enkrat zahvaljujem rokometnemu klubu, ki me je predlagal, ker sem tudi bil pred upokojitvijo direktor tega kluba in so me predlagali seveda in sem še enkrat zahvaljujem. Hočem pa to povedati, da bom še nadalje delal moč in dobil s tem, da bi to prostovoljno delo moje še boljše bilo v nadaljne. Ob vseh prispevkih povezani s športom nekako kar sopada naslednja tema, to je Svetovni dan zdravja. Letošnji Svetovni dan zdravja, ki ga obeležujemo 7. aprila, je Svetovna zdravstvena organizacija posvetila varni hrani. S tem namreč želijo izboljšati prehranske navade Slovencev in posledično ustaviti trend naraščanja prekomerne telesne teže in zmanjšati število kronično nalezljivih bolezni. No več pa z dietologinjo iz Splošne bolnišnice Slovengradec. Torej, letošnji Svetovni dan zdravja je Svetovna zdravstvena organizacija namenila posvetila varni hrani, pa vas seveda kot strokovnjakinjo najprej sprašujem, kaj sploh pomeni izraz varna hrana? Varna hrana je tista hrana, ki podpira naš način življenja in nam omogoča normalno življenje, hkrati pa varuje naše zdravje in ne pospešuje razvoj kakršnih koli bolezni. Varno hrano imamo v okviru stroke definirano kot hrano, ki je mikrobiološko, kemijsko in biološko varna. To pomeni, da vsebuje vsa pomembna hranila, ki jih naše telo in naša prehrana potrebuje, beljakovine, ogljikove hidrate, maščobe in še vrsto ostalih hranil. Potem, da je kemijsko primerna, da ne vsebuje konzervansov, aditivov, potem razno raznih kemičnih dodatkov iz vzgoje samih živil. Mikrobiološko pa pomeni, da je ta hrana varna v tej smeri, da ne povzroča kakršnih koli okužb, da je higiensko pripravljena in tudi higiensko potem zaužita. Kaj pa nezdrava hrana? Torej nasprotje varne hrane pravzaprav. Nezdrava hrana je pa tista prehrana, ki nam povzroča kakršnekoli težave, bodi si, da se ob uživanju take hrane slabo počutimo ali pa da se že kažejo zametki kakršnikoli zdravstvenih težav, ki jih kasneje lahko prepoznamo v obliki kroničnih bolezni. Nezdrava hrana v strokovnem pomenu pomeni, da pretiravamo z vnosom določenih hranil, in se na osnovi teh povečanih koncentracij hranil v telesu poruši biokemično ravnotežje,
hranil v telesu in se telo odzove. Pa se sodeč po vaših izkušnjah, torej ljudje pravilno prehranjujemo, se zavedamo torej pomena varnega prehranevanja? Moje izkušnje so kar različne. V generalnem lahko rečem, da zelo dobro poznamo principe varne hrane, varnega prehranjevanja, seveda se pa pri svojem delu srečujem z ljudmi, ki te principe slabo poznajo in pa tudi z ljudmi v zadnjih letih, ki pa pretiravajo z posvečanjem pozornosti varne hrane in gredo v drugo skrajnost. Skratka, neka srednja uravnoteženo zavedanje in potem ukrepanje pri našem prehranjevanju je pa tista pot, ki je najpomembnejša za vsakega, da se nekako umiri in prehranjuje tako, kot njegovemu telesu ustreza. Katere pa so recimo najpogostejše bolezni oziroma bolezni nasploh, ki so nekako povezane zaradi torej nevarnega prehranjevanja? Z razvojem bolezni zaradi nevarnega prehranjevanja se srečujemo že pri otrocih in kasneje v vseh življenjskih obdobjih, tako da pri otrocih se srečujemo z temi funkcionalnimi motnjami prebavil, delovanja prebavil, kot je zaprtje, driske, bolečine v želočkih, slab apetit, nenapredovanje pri teži, neješčnost. Pri malo starejših otrocih so potem že modne muhe in ta modna nezdrava prehrana, ko jim dejansko težko dopovemo, kaj je nekako primerno. V starejših obdobjih, v srednjem življenjskem obdobju in pa v obdobju zgodnje starosti, pa potem že prehrana pomeni tudi, da se nekatere bolezni bolj izrazito pojavijo. Tle se srečujemo seveda z srčno-žilnimi obolenji, z sladkorno boleznjo, potem z motnjami delovanja prebavil, tudi zaradi pomankljivega gibanja in nepravilne prehrane in ne navzadnje vse skupaj lahko vpliva na razvoj različnih onkoloških obolenj. Kaj pa prenajedanje? Se srečujete v svojem poklicu tudi s to težavo? Prenajedanje je oblika vedenja, na kakšen način se mi odzovemo do hrane, ki jo imamo na razpolago. Zdaj, prenajedanje pomeni dobesedno, da takrat, kadar imamo hrano na razpolago, nimamo meje in zaužijemo prevelike količine hrane naenkrat. Zdaj, pri svojem delu se seveda vse srečujem. Srečujem se tudi z pomankljivo prehranjenostjo oziroma z nezauživanjem hrane. Vendar prenajedanje ločimo tisto, ki se nam dogaja recimo ob praznikih, ko je pozitivno, družabno in je to nekajkrat na leto. Bolj problematično je pa vsakodnevno prenajedanje takrat, ko kompenziramo razno razne svoje življenjske stiske ali nemoči. In če se ta vzorec prenajedanja razvije v vsakodnevno obliko, potem pa ima za posledico težavo tudi lahko prekomerno težo ali pa še druge prehranske motnje, ni samo debelost. No, zaradi porasta alergij se brško ne marsikdo ne more uravnoteženo prehranjevati. Kaj so torej rešitve za to skupino? Alergije so odziv našega telesa na nek alergen, na nek vnos hrane recimo, ki jo naše telo ne zazna kot tujek in pri tem reagira imunski sistem. In ta odziv je lahko bolj močen ali pa manj močen, za razliko od intoleranc na hrano, ki so pa zdaj v zadnjih letih zelo v porastu, kjer dejansko določena hranila so tudi tujek, vendar tam ne odreagira imunski sistem. V vsakem primeru je potrebno v prvi fazi, ko se prepozna alergija, akutno stanje do neke mere sanirati. Zdaj, če je to živilo, ki spada med osnovna živila, lahko trdim, da imajo te specializirane trgovine tudi pri nas na Koroškem že zelo širok asortiman izdelkov, kjer je ta osnovna živila možno nadomestiti z živili, ki niso alergena oziroma jih lahko zamenjamo. Če pa imamo alergije na živila, ki so življenjsko manj pomembna, kot so recimo arašidi,
ali pa kakšen kakao ali pa recimo soja, pa pomeni, da se teh živil lahko izognemo brez pomembnosti v sami prehrani. Težava je samo v tem, da jih prepoznamo kot skriti alergeni in se jih izognemo. Pred časom sem bila štirko v ljubljanski bolnišnici, recimo klasično vprašanje, katera prehrambena dopolnila dajem štirki, ko sem dejansko odgovorila, da nobenega, so bili malo presenečeni, no, če uporabim nekoliko nežnejši izraz. Kako so pomembna recimo ta prehrambena dopolnila? Je kaj na teh ali je bolj tržne vrednosti? Prehranska dopolnila... Moje mnenje je, da prehranska dopolnila so potrebna takrat, kadar so strokovno prepoznani primanjkljaji določenih hranil, ne pa v tisti fazi, ko mi sami predvidevamo, da nam neke snovi manjka. In to se razlikuje v življenjskih obdobjih in pa tudi v nekaterih življenjskih situacijah. Če smo mi v stresu, lahko pozitivnem, lahko recimo pri povečani športni aktivnosti, da smo aktivni rekreativc, pa imamo stresno službo, lahko že kar hitro v srednjih letih prihaja do primanjkljaja določenih hranil in takrat je smiselno določena hranila ciljano nadomeščati oziroma dodajati hrani. Seveda z starostjo se tač primanjkljaj hranil lahko še razširi, vendar vedno podpiram strokovno prepoznano pomankanje hranil. Če potegneva črto pod vse povedano, varno se prehranjujem, ko? Varno se prehranjujem, ko imam nekje standardni nabor osnovnih živil, iz katerega se doma pripravlja hrana, občasno pa dodam tudi mogoče kakšna sodobnejša živila ali pa si privoščim kakšne dodatke. Vendar najbolj na telo vpliva vsakodnevna prehrana v nekem rednem ritmu, količinsko primerna, ne preveč, ne premal, in pa iz sestavin, ki dejansko niso že industrijsko predelane. Odnos do zdravja, do zdravega načina življenja pa je potrebno spodbujati že v otroštvu. No in ravno s tem namenom sem se odpravila v drugo osnovno šolo v Slovenj Gradcu ter preverila, kako spodbujajo odnos do zdravja, do zdravega načina življenja in ne nazadnje tudi do varne hrane ravno tam. Torej, svetovni dan zdravja in tudi na šoli se seveda spomnite nanj. Seveda, včeraj je bil 7. april, svetovni dan zdravja, kot že vrsto let na naši šoli v okviru projekta Fit Slovenija izvajamo pešo šolo in to smo obeležili tudi včeraj, seveda z predhodno najavo, tako da nam res ta dan uspe. Otroke obvestimo o tem, veliko otrok je tudi vozačev, zato so bili ti učenci pripeljani do glavne avtobusne postaje in potem z organiziranim spremstvom našimi učitelji prišli varno pešo šolo. Na naši šoli pa je tudi ogromno učiteljev, ki se vozimo, pa bomo kar na ta dan oziroma to leto kar cel teden parkirali na parkirišču pred Merkatorjem in hodili peš v službo. No, ker ravno danes sem tudi sama opazila, da je dejansko parkirišče prazno in da se nam na tem parkirišču znašel zgolj moj avto z vso to službeno opremo. Tako da se dejansko, tako otroci kot seveda tudi učitelji, držite dogovorjenega? Poskušamo pač vplivati oziroma pač privzgajati otrokom ta zdrav način življenja oziroma uporabo nemotoriziranih prevoznih sredstev. Seveda otroke k temu pač spodbujamo, zato smo si letos omislili še eno stvar z gospo Gantarjevo, ki se ukvarja z mobilnostjo. Smo včeraj izvajali v dopoldanskem času tudi v prvi triadi spretnostno vožnjo s kiroji, tako da smo vse otroke od 1. do 3. razreda spodbudili, da so včeraj prišli s kiroji v šolo, seveda zato uredili pač primerno odlagališče, ker skirojnice zaenkrat še nimamo, zato bomo tudi to poskrbeli in so imeli 45 minut aktivne vožnje, spretnostne vožnje, seveda z določenimi opozorili, kaj pomeni biti kot udeleženec v prometu oziroma z skirojem, torej obvezna čelada, dobro opremljen skiro oziroma varen skiro in tako smo potem se vozili v dopoldanskem času.
Sicer pa se na šoli tudi tekom šolskega leta, ne zgolj za svetovni dan zdravja oziroma v tistem tednu, ukvarjate torej za športom v smislu, da ga spodbujate na nazadnje zdrav način življenja, prehranevanja, gibanja? Ja, naša šola je zdrava šola, tudi v okviru zdrave šole, ta teden še posebej, v bistvu smo ponudili tudi v popoldanskem času nekaj dejavnosti, naprimer tudi določene delavnice joga, športne dejavnosti, tudi v okviru zdravega življenjskega sloga. V soboto, ko imamo pa delovno soboto, tudi v sodelovanju z mestno občino, pravzaprav zdravstveno šolo, bo cela šola imela različne dejavnosti, delavnice, skozi katere pač grejo otroci tudi skozi eno tako preventivo, ker so to delavnice čustvenega in duševnega zdravja v višjih razredih in take zelo zanimive delavnice. Letos pa poudarek tudi na zdravi hrani, prehrani, tako da v tem tednu to, drugače pač čez leto seveda pri športni vzgoji otroke vsakodnevno pač opozarjamo, da je gibanje res pomembno, a ne? Učitelji skozi sam pouk, vkolikor imajo aktivnosti zunaj, skozi različne tabore, da tudi tam iščemo takšne vsebine, pač želimo vključiti čim več tega. Na splošno po vaših, seveda izkušnjah sodeč, kakšen odnos imajo koroški otroci do zdravja? Glede na to, da je otrokom ponujeno v šoli, še vedno 3 ure športne vzgoje, jaz še vedno upam, da to ni edini način gibanja čez teden, za otroke, da še vedno grejo na sprehod, da ne govorimo o nekaterih učencih, ki pa imajo ne samo eno, tudi več aktivnosti popoldan. Glede na to, da se radi udeležujejo teh stvari, da z veseljem prihajajo, da imajo radi športno vzgojo, vsaj pri nas na razredni stopnji, jaz mislim, da bo ta odnos do športa ostal tudi kasneje. Na tak način pa tudi vključujemo starše, spodbujamo jih seznanjamo s tem, da bi res privzgojili to, ker v današnji družbi se mi zdi ključnega pomena, to našo psihofizično zdravje. Tako da upam, da nam bo uspelo. Če ste kdaj razočarani na tem, da ste Slovenec, naj povem, da sem v Koroškem pokrajinskem muzeju srečala poklicnega Slovenca. Tako namreč sam sebe imenuje Joe Valenčič, ameriški Slovenec, predavatelj, zgodovinar in poznavalec glasbenega izročila slovenskih izseljencev na ameriških tleh. Torej, najprej seveda, kako to, da ste na Koroškem oziroma v Slovengradcu? To je že tretjič ali četrtič, da predavam tukaj v Slovengradcu in sem vesel pri tukaj, ker ste me zmeraj tako lepo sprejeli. Ste poznavalec glasbenega izročila, torej slovenskih izseljencev, pa me seveda zanima, kakšno je to sporočilo? Jaz sem predsednik od Slovenskega ameriškega glasbenega muzeja v Clevelandu, tudi imam slovensko radijsko oddajo in sem hotel deliti, kaj naši ljudje so naredili za ameriško kulturo. Seveda naša vesela glasba je zelo znana, oziroma Frank Janković, ameriški kralj polke, je bil slovenskega porekla in mnogo kateri drugih, ampak Slovenci v Ameriki so tudi uspeli v klasični glasbi, jazz, rock and roll, tudi šport, likovna umetnost, literatura in tako naprej. Torej, sem ponosen na naše dosežke v Ameriki in upam, da boste našli to zanimivo. Skoraj bi rekel danes, da glasba je nadomestila slovenščino za to stvar, ki nas drži skupaj. Glasba je nam pri vsakem prireditvi, imamo pevske zbore, ansambli, tudi so jedi pomembni za naše ljudje za ohraniti to kulturno dediščino. Ampak glasba je posod. Joey Miskulin, ki je ta znan harmonikar v Hollywoodu, slovenskega porekla, on je prepričan, da vsako noto, ki on zaigra, da ima nekaj slovenskega notri. Ne, eno slovensko dušo. Kaj pa jezik?
Koliko recimo se slovenščina nasplošno ohranja, sploh tisti njen težek del, recimo dvojina? Dvojina je, mi, kako bi rekel, bolj domače govorimo v Ameriki. Vseeno imamo še vedno tri sobotne slovenske šole za otroke, tudi Univerza v Clevelandu ima program za slovenščino na internetu, torej da ta Luka Zibelnik, ki vodi ta program, ima učence po celi Ameriki. In je še vedno zanimanje in ne samo med Slovenci, ampak tudi ljudje, ki se dobro počutijo med Slovenci in bi radi malo bolj komunicirali po naše. Torej ste najprej Slovenci in potem Američani ali obratno? Jaz sem vedno Američan prvi, ampak imam to afiniteto za Slovenijo in vse slovenskega. Hvala za vašo pozornost, sledi obzornik, pregled dogodkov iz Dravograda, zato ostanite v naši družbi. Mi pa se ponovno srečamo v četrtek, do takrat pa le še srečno.